imenovanje Kajka Pin. Bila sem, oziroma bila sem včeraj, bila sem projekta podobo vire direktorja v Šentjakobskem gledališču. Pa bi jaz kljub samo na začetku povsem še navezala na glavno temo današnje konference, to je naš postav pokojnik. In bi rada povedala, da sem zelo ponosna na celotno ekipo, ki je zopet naredila eno super predstavo. Jaz sem imela priložnost tudi v torek spet kukati, pogledati. Čeprav vem, da se dostikrat še dogajajo zadnje spremembe, oziroma da lahko danes večer, da bo videla še kaj drugega, kar sem videla v torek. Pa vendar, da sem videla, da so spet vsi pravi izjemno delo, kot je seveda danes že rečeno, kot samo da gospod režiser, ves čas skromno omenja, kako je komaj gradec. Za nas je tukaj v tej vlogi režiser in mislim, da svojo vlogo zelo dobro upravil. Po tem se sliša zopet naš Bojan, smo grad iz Čarov, praktično spet čez nič. Ena taka super lepo zgodbo, tako da igravci in kot vedno, za pomankanjem časa, pomankanjem možda, no vse, kako smo potrebili ogromno doprinosem, ki je tako da res, res bi rekel, tudi, da je to spet našaka ena super predstava, tako da res so vabljeni danes večer. Jaz sicer mogoče poleg še omenim smo kosmografijo, scenografijo, režijo in vse, tukaj so še masko omenila, ki je danes tudi z nami, Nataša Trtnik, Zvomito dizajn, zopet z omejenimi sredstvi, pa vemo tudi, da je maska zelo pomemben del, te zaključene celote, celote podobe našega ensambla in seveda predstave same. Jaz bi se vam zdaj tudi na tem mestu zahvalila še enkrat, ker ste prišli, kot v bistvu tisti zvesti, obiskovalci naših tiskovnih konferenc, ki ste mu posebej že na sosedi, danes ni tako kontroverzno, oziroma mogoče ne bi bolj zanimiva tema, pa vendar le hvala lepa vsem za udeležbo. Zdaj, če bi vas karkoli posebnega o meni še tako zanimalo, bom rekla, da bom predvsem dobila, da me mogoče konkretno vprašate. Jaz, kako sem rekla, sem nastopila to vlogo, nekaj vrste prihodno funkcijo vede direktorja po zadnjih dogodkih. Jaz sem sicer 15 članica tega gledališča, tudi aktivna igralka. Zdaj, če se čete hodite, oziroma predvidevam, da hodite, spremljate naše predstave, da lahko recimo aktualno vidim zdaj, ki ko najdete pa se v predstavi Maraton, ki je ena od predstav letošnje, naše letošnje sezone, tako da dejansko nastopili se tudi na odru. Zdaj, seveda, tukaj sem nastopila pa drugačno vlogo, ampak nekako še dobrih 14 dni, nekako v tej vlogi, tako da se še tudi seznanjam s tem, oziroma nekako s celotnim stanjem, spada sem nekako za ta trenutek, ko je pri nas zelo živahno, ko se kar se upravnega dela tiče, ukvarjamo z bilanco in podobnimi zadevami snovanja nove sezone, ki je seveda praktično pred vrati, že razmišljamo o stoletnici, ki nas prav tako čaka našega družstva na črk gledališča. In pa seveda v arhivih na zadnji del pripravljene zadnje predstave v sezoni, tako da lahko rečem, da je predstavljeno 40 let Petro. Nekako bom rekla, kako si pa svojo vlogo predstavljeno, oziroma kako si to vidim v tem odlogu, je kot neke vrste, bom rekla, most, neka povezava med člani, seveda in bom rekla upravo in tem upravnim delom na drugi strani. Mogoče ravno zato, ker sem članica, ena od ensambla, lahko ponudim nek ta tipni pogled, vem, s čim se soočamo, tako da lahko seveda vse to prenesem, kot so ta tehnični upravni del, s kateri se seveda dnevno ukvarjamo. Tako da že, kot sem rekla, da sem dobila, če imate kakšna vprašanja, zadnje se sedemo, odgovorim, pa mogoče tudi tako zadnje čim. Mene zanima, kje ste pa doslej delovala, kot ste iz tega področja prihajali? Jaz sem sicer umetnostna zgodovinarka, sem strokovna sodelavka Mestnega muzeja v Ljubljani, v Plečnikovi hiši sem zdaj tudi na pripravnosti, tako da prihajam ravno tako na pogleda tega umetnosti do umetniškega področja. Spem jaz. Kakšna je vaša ena kratka vizija tega razvoja, tega gledališča, najprej pa morda še korak malo daljša vizija? Torej, ja, na začetku bi vseeno še enkrat pozorila, da nekako VD funkcija je sicer zelo časovno omejena funkcija. Zdaj, kaj bomo zdaj bomo videli, ne? Zdaj tudi še o kandidaturi direktorca še ne bom napovedovala, ker ta funkcija je prehodna, tako da zdaj neke dolgoročne vizije, seveda moja vizija kot članica, bom rekla, nekaj gledališča je
večjo prepoznavnost. Bom rekla tudi, da bi, kar je tisto, kar nas mogoče najbolj je seveda v tej borbi, ki jo imamo s profesionalnimi gledališči, čeprav je to tudi izpostavila, ker se ne bi želela, da se primerjamo s profesionalnimi gledališči, ker smo le, seveda je razlika med nami. Mi smo ljubitelji, pa vendar ne, v Ljubljani nastopamo po bok profesionalnim gledališčem, da bi lahko rekla, da je zelo dobro, bom rekla, hodimo po bok z njimi in na nek način seveda vse tukaj borimo z njimi za občinstvo. In jaz seveda vidim to gledišče kot vodilno gledišče v razvoju, morda tudi malce, kot je že Srečko omenil, razširitvi ali pa ulaznitvi ansambla, ker tudi že delamo na tem, že moj predhodnik je postavil gledišče v šolo. Predvsem pa seveda vidim še veliko manevrskega prostora pri razvoju naših gledalcev, torej za več izobraževanja, za več gledanja nekaj, da dejansko lahko tudi mi vsi delati v sebi, delati v naših politikih, ki je že zdaj, bom rekla, prečo zakonska, ne. Zdaj, vsem, kaj nas rekla.